Za občutek, zakaj Izetu Rastaderju pravijo kralj banan. Iz plantaž v Ekvadorju ladje v Evropo letno prepeljajo več kot 4 milijone ton banan. Samo del jih konča v njegovem novem logističnem centru, ki ga je odpiral z ljubljanskim županom, državnim sekretarjem in celo gospodarskim ministrom. Največji trgi, Turčija, Sirija, Iran in Irak. Njegovo podjetje leta 2012 ustvari neverjetnih 115 milijonov evrov prihodka, le nekaj milijonov manj kot edino slovensko pristanišče, v katerem pretovarja in skoraj dvakrat toliko kot največje nakupovalno središče v državi. Samo za občutek. A poglejmo, kako Izet Rastoder razume financiranje nogometnega kluba. Finančno poročilo za leto 2011 razkriva, da Olimpiji veliko večino denarja zgolj posoja. Dolg Olimpije izvira skoraj izključno iz obveznosti do družbe Rastoder d.o.o. Ker nima možnosti postati lastnik kluba, nam potrdi, svojega podjetja zaradi Olimpije pač ne izpostavljam tveganju. Pogovor pred kamero pa zavrne. Bogastvo Rastoderja postavlja v središče družabnega življenja v Ljubljani. Posnetek nastane lansko poletjem na otvoritvi ene od bosanskih restauracij. Danes pogovor pred kamero zavrnejo nekdani šef nogometne zveze Ivan Simič, ljubljanska odvetnica Katarina Benedik, ki sedi v izvršnem odboru kluba in